Ven iz knežjega mesta, se prav kar odvija zunaj. V dvorani, kot vidite, so že gostje zapustili mize in so se začeli zavrteli v ritmu. Za vse tiste, ki ste zamudili peti ples, pa vas vabiva z bolonom, da se pridružite na šestem plesu, ki ne bo dolgo, odkar se bo sprovedel, se pravi 17. februarja v Celjskem domu. Z vami bomo Zavod Celje Celje in pa seveda plesni klub Flamenco, tako kot vedno do sedaj. Ljubi, pade ti iz rok, ker zadnja časa nič več nisi.